Aha, skratka, tak še bo zato, dokler se naučimo. Smo videli. Kaj pa slišali? To drugo. Mojem bolj glasno govoriti. Skratka, celoten model Serious Business Transformation je pravzaprav neka nadgradnja tega osnovnega modela, ki smo ga mi pravzaprav začeli spoznavati pri prvem delu, Serious Business Personal Transformation. Torej, v prvem delu smo spoznali, kako pravzaprav sebe spraviti v red, spravi s tem, da smo svoje odzive, pa kaj je vzrok za neki pojav, obravnavali. Zdaj v drugem delu pa v bistvu pravzaprav v osnovi spoznavamo oziroma bomo spoznali procese. Najprej so dejansko procesi oziroma te neke vrste nevidne silnice okoli nas, ki nas pravzaprav peljejo k nekim določenim potem. Hkrati bomo pa videli, ali so te silnice stalnice, ki so vedno iste, ali se tudi spreminjajo. In zato bomo v bistvu vzeli za primer gozd. Gozd je pravzaprav ena oblika tega podjetja, ker če pogledamo procese v podjetju, kot smo rekli, imamo skladišče, prodaja oziroma pogajanja, hierarhija, neke vrste tudi kadrovska je. Zadnjič sem delal primerjavo med drevesi pa med kadri. Spravi, že Kelti so imeli te keltski horoskop, ki je temeljil na drevesih. Spravi, vsako drevo ima neko lastnost in si potem lahko to primerijo z nekim tipom človeka, kar lahko danes tipom kadra, in potem si rečeš, aha, tu bom nasadil en gozd, ker hočem doseči to in to. To je isto, da rečeš, aha, to podjetje hoče doseči tak in tak cilj, spravi, rabi tak in tak kader. Spravi, že tu lahko ta del preneseš. Potem je skladiščenje, dobiček oziroma produkt podjetja je kisik, hrana, gorivo oziroma les, ki je lahko za več stvari, oziroma še bi lahko pravzaprav našteli, kaj pravzaprav. Spravi, en taki ekosistem zaprti je v osnovi pravzaprav preneseno v podjetniški del. In s tem smo v bistvu pravzaprav mi v tem drugem modulu skozi 8 srečanj oziroma 7 srečanj pogovarjali in bomo šli skozi vse te faze. Spravi, faze imamo iste, kot smo imeli v prvem modulu. Spravi, 7 korakov. To pa zaradi tega, ker smo dejali, kot dela narava neko transformacijo, gre skozi 7 stopenj, ali pa ko mi delamo transformacijo pri sebi. Pri nas transformacija v osnovi pomeni sprejemanje odločitev. Ne glede na to, da mi na dan sprejemamo 35,000 odločitev, gremo tolikokrat na dan skozi transformacijo. In pri vsaki transformaciji naredimo 7 korakov. In če primerjamo te korake v naravi in v psihologiji, vidimo, da so približno isti. In zdaj mi skozi vse te vaje pravzaprav v osnovi spoznavamo, da sami vemo, kdaj smo v katerem koraku in kaj moramo narediti, da gremo naprej. Koliko se v katerem koraku stavimo, pomeni, da se vrtimo v nekem začaranem krogu. In isto se dogaja v podjetju. Spravi, ni nujno, da je, če se podjetje vrti v nekem začaranem krogu, se ponavlja neke napake, da je to stvar nas osebno, ampak je to stvar celega kolektiva. Nekdo bi to rekel skupinska karma, v osnovi je pa podjetje nekega mehanizma nima dobro narediti, ali ni jasna strategija, ali ni prodajnih poti, ali ne vejo, kje so shranjeni dokumenti in se mogoče v neki fazi ustavi in se potem zavrti. Mi bomo pa skozi vse te faze pravzaprav spoznali
te korake, da pravzaprav vidimo, kje smo. Ne? Torej, če gledamo zdaj same procese, ne, zakaj so pravzaprav koristni iz narave, če v bistvu jaz pač gledam iz neke svoje zgodovine, ne, ko sem študiral še fiziko, ko sem takrat razmišljal, da bom v neki industriji kot fizik delal, ker me pač konstrukcija zanimala, ne, ampak me samo zanimala, v resnici ne vem kako se jaz tam za enim šublerem pa ne vem metrom znašel, ne. Mislim, meni je sicer bilo fajn, ker sem v srednjo šolo s vodometalurško, spred tehnik, neko vinac bil, pa mi bilo fajn, ko sem z onim plavim mantlom hodil, pa šubler imel tu not, ne. In se je spostavilo, da me vsako fizik delal v eni proizvodni, ne. Ampak je to zelo hitro menilno, ko sem potem v stavljamo one elektromotore 200-kilske prestavljali, ko smo se večje čistili. No, ampak kakorkoli, takrat pač sem o tem razmišljal, ne, in sem jaz takrat že bil v bistvu aktivni motorist, pa sem naredil z enim BMW-om izračunal vse te nagibe, koliko se bi lahko še izboljšal na samem dizajnu, na postavitvi težnosti in moči motorja, ne, da bi lahko bil motor bolj okretnejši, hitrejši in tak dalje, ali bolj stabilni na cesti. Naredil sem pač vse sem izračunal in to pošljem, oni potem pač meni se zahvali in tak dalje in potem oni meni bolj poglobljeno povedo, kako oni pravzaprav do teh stvari prihajajo, ne. In so rekli, pač je bil ravno takrat primer, da so eno študijo, mislim, da kar nekaj 10 milijonov vložili, ne, so preučevali antilope pa geparde v Keniji in so potem v bistvu, ko so ugotavljali, zakaj je nekdo tak hiter, zakaj pospeši v določenem trenutku, zakaj lahko tako hitrost obdrži, ko zavija, ne, so probali te ugotovitve oziroma meritve prenesti kasneje v izdelavo motorja, dizajna, stabilnosti, ne. No in zdaj vsega tega sem se pač jaz ponovno zdaj spomnil, ko sem pač delal na teh storitvah, oziroma razvoju dinamičnega modela vodenja, in sem pravzaprav videl, da pa lahko mogoče bi BMW lahko tako razmišljal tudi pri optimizaciji svojih procesov, kot je skladiščenje, ne vem, prodaja, ne, da bi, ne vem, skupina strokovnjakov proučila, na kak način deluje, ne vem, skladišče pri mravlje. In bi potem ta model prenesel na njihov poslovni model, ne, ker je bolj optimiran. Dejansko lahko popolnoma vse procese najdemo v naravi. Seveda, kaj je pa osnovni problem, je pa to, da ne smemo zanemariti človeškega faktorja, ne. In če mi v bistvu pogledamo po lastnostih drevesa, kaj smo prej govorili primerjavo z kadrov, za kadri, zdaj mi je meni jasno, da sem to prebral, zakaj nekomu reče, da je tako buke. No, ampak kakorkoli je poanta pač v vsej tej zgodbi to, da vidimo, ne, na primer bukev gosta, pa smrekov gosta, pa mešanice določenih, ne, imajo tudi določen tip, niso vse živali v vseh gozdih, ne, ali pa ni vsega podrasti, ali pa ni v določenem okolju, lahko samo določen tip gozda raste, ne. In potem pravzaprav vidiš, ne, da ravno zaradi tega, če podjetje nima jasnega cilja, ne, oziroma lahko ta cilj ga najdeš tudi v naravi, na primer pri gozdu, ne, in potem v sklopu tega pogledaš, kaki kader rabiš za tak cilj, ne, kakve storitve, kak pristop. V bistvu popolnoma vse, ne, lahko iz enega gozda prepišeš celotno strategijo, oziroma začneš s ciljem, potem strategijo in nepotrebno z resursi, kot so kadri, stroji oziroma različni vidi. Samo jasna mora biti ta primerjava. Seveda osnovni korak ali osnovni pogoj pa je, da se mi pravzaprav najprej obrnemo sami k sebi. Ne? In zakaj smo mi začeli? Čeprav bi mogoče mogli prvo začeti s procesi, pa šele potem se pojavi. Začeli smo zaradi tega, ker če ne mi pri sebi
za sebe poskrbimo, pa če nismo dovolj stabilni, ne, potem smo mi preveč vezani na procese. Ker osnovni sistem, zakaj je sploh dinamični model začel nastajanje, je bil to, spravo jaz sem bil takrat star 24 let, ko sem v bistvu dal odpoved v šoli, tam kjer sem pač učil, naredil firmo, pa še istočasno se poročil. In je bilo to preveč mi takrat, glede na to, da nisem imel nikjer izkušnje, je bilo to preveč vsega, ne. In nisem vedel, kam se ne vrnem, ali domov, ali k firmi, ne. In zdaj več energije, ko sem vlagal v podjetje, bolje tam bila stabilna situacija, ne, pa sem se odmikal od doma, oziroma mi ni bilo doma, ne, zdaj sem potem nekdo doma vprašal, kaj bi smo nekaj za številko tu, ne, pa smo stari 24 pa 25 let, ne, pa ne glede na, da potem še takrat se ti logično vija, pa se bo potem enkrat boljše, ne, ampak ko to nekaj leta govoriš, se bo potem boljše, ne, se nekaj to naveliča, ne. Tako pa se nekaj časa doma, je pa tam problem bil, in skratka nisem znal najti ravnovesje med privatnim in poslovnim življenjem. In to je bila meni takrat cilj, ne, ker sem še začel iz fizike že v to psihologijo, oziroma psihoterapijo prehajati najti ravnovesje med poslovnim in osebnim življenjem. In to je bil v bistvu sploh povod, da začnem v nekem takem stvarih razmišljati. Ne. No in tu je bila v bistvu tista osnova, ne, spravi, ker še jaz pa nisem takrat sebe porihtal, ne, zato je mene več čas ta proces vlekel not, ne, in me je v bistvu ta živi del pobiral. Potem pa sem dejansko videl, ne, da če pa sebe stabiliziram, da sam pri sebi vem, kaj bi rad, pa da se spravim sam sebe na nek nivo, oziroma sam sebe, ni nujno, da vem točno smer, ne. Pomembno je to, da jaz vsaj vem, kje so moje meje. In še potem na podlagi tega lahko jaz začnem za firmo delati, oziroma upravljam procese, ne. Če ne več čas mene podjetje vleklo not. No in ko meni to postalo jasno, sicer že bilo prepozno, ker je že zakon šel, ne, ampak nisem se potem toliko več sekiral zaradi tega, ne, da sem pač bil neuspešen na tem področju, sem pa vsaj rekel, ok, vse, kar moram narediti, je najprej sam sebe postaviti na neko, sam sebe na svoj prestol postaviti, no. In šele potem začeti upravljati z procesi okoli sebe, ne. In zato je pomembno, ne, da ste vi v bistvu šli najprej skozi prvi proces, da ste sami sebe spoznali svoje meje, in potem zdaj v okviru teh mej, ki jih poznate, ni nujno, da ste že sebe zgradili, ne, ker v bistvu se gradimo skozi svoje življenje, ampak zdaj poznate svoje meje in zdaj sploh veste, kje so meje posla, ne, pa ne samo posla pa vašega podjetja, ampak ljudmi, ki jih kakokoli srečujete, dokot lahko grete, ne. Dokoliko pa mi pa delamo to napako, ker se hočemo dokazovati, ne, in gremo preko in potem nas kar potegne iz nekih danih procesov. No in to je v bistvu ključno. In zdaj, ko mi poznamo sami sebe, v naslednji fazi moramo pa spoznati svoje podjetje. Poanta je pa v tem, da mi ne smemo, kje dela podjetje največjo napako, ko začnejo najprej spreminjati procese in strukturo in organizacijo in rečejo, tak, zdaj naprej pa bomo tako delali. Ampak niso se poprašali, da so pripravljeni potem, če so menjali vse procese, zamenjati tudi razkader. Ker namreč določen kader, tako kot drevesa pašejo določen gost, tako določen kader s nekimi lastnostmi pade še, ne vem, v banko, v zavarovalnico, v proizvodno. Spravi, različni tipi ljudi smo, zato pa tudi toliko različnih storitev, ne? Ker vse storitve, proizvodno, vse karkoli imamo, je nastavljeno na podlagi naših lastnosti, našega karakterja. Če se bo to spremenilo, bo pač neke storitve odpadle, tako pač ta, vse te, storitve pa ponudba na trgu z leti spreminja, ali pa to, kar je bilo pred 10 ali pa 50 letimi aktualno, ni danes več aktualno, zaradi tega, ker smo ljudje po karakteru že drugačni, ker smo se, ko se to spremenili, ne, najkrat so druge potrebe. Ne glede na to, da mi razvijamo tehnologijo, ne. Imamo ogromno tehnologije razvite, pa niti ne vemo, zakaj smo jo razvili. Čeprav to pač
naše podzavesti globoke prihaja in enkrat v prihodnosti prišlo to na vrsto, ne? Ampak vseeno to je del našega karakterja. In pač tak, kot okolica vpliva na nas, tak, bom rekel, več razvijajo mogoče na Kitajskem, ker pač rabijo to hitreje kot mi pri nas v Evropi, ker je pač klima tudi takšna. V bistvu hočem to povedati, da okolica ima zelo velik vpliv na naš karakter. Ne? Mi neposredno za svojim karakterom ne oblikujemo okolice, ne? Ampak okolica oblikuje nas. Spravi, ljudje ne smemo iti v to zgodbo, da smo mi nekaj več kot narava. Narava je nad nami. Vse, kar mi moramo poskrbeti, je to, da smo z naravo v ravnovesju. Zato pa moramo poznati sebe, da vidimo, kje so naše meje. In zdaj v naslednji fazi, to, kar nas letos čaka, je pa spoznavanje procesov, s katerimi se mi v bistvu uravnavamo. Namreč, če smo mi v nekem poslovnem sistemu, ali pa kakšnokoli sistemu, na koncu koncu tudi doma, ne? Tudi družina je v bistvu neke vrste podjetje, ne? Na malo drugačnem nivoju, ampak vsi sistemi delujejo dam, ne? Ali pa tretji zakon, akcije pa reakcije. In če ste vi hteli reči, ok, doma je vse narobe, ne? Zdaj bomo mi postavili pravila, pa bomo v teh pravili delali, je vprašanje, ili bomo mi prvi tisti, ki se bo v teh pravil ne bomo držali. Ne? Če pa vi začnete pri sebi stvari spreminjati, potem pa naenkrat, mogoče čez mesec dni ne boste trebali več dobenih pravil postaviti, ker več tega, kar vas zdaj moti več v družini ali pa v podjetju, teh napak ne bo. In zato je zdaj, če bi vi šli pred enim letom delati spremembe svojih poslovnih procesov, ne, bi v bistvu leto še enkrat spreminjali, zato ker ste vi drugačni. Vi dajete drugi impuls v okolico. In zdaj, ko ste pri sebi naredili, spravi ste postavili te meje, zdaj še vi lahko gledate na svoj posel, ne, kaj, oziroma pač to, kar delate, kaj pravzaprav vi lahko spremenite. Ne? In zdaj je pa v bistvu prva stvar, ne, da pogledate svoje procese na isti način, kot ste lani pogledali po svojem stanovanju, kaj je tisto, kar vas moti. Če se več ne rabite. Ne? Zdaj boste pa pogledali, kjer so pa tiste aktivnosti, ki jih delate, pa vam več niso pomembne. Zakaj delate neko dvojno delo? Zakaj se družite z ljudmi ali pa delate nekaj, ne? Ko več ni, sploh ne veste zakaj, ne? Spravi, vsaka aktivnost od danes dalje, ne, mora imeti svoj zatok. In če ni vaša nadgradnja, ali pa nadgradnja vaše okolice, pomeni, da s tem neke družina pridobi, vaši otroci dobijo boljši izgled od vas, če ne sebi koristite, da se ne vi dobro počutite, ne, tega od danes naprej več vašim življenjem. Zato si dajte, mogoče boste zdaj pravzaprav razumeli to vajo, ne, ko sem dosti krat komu rekel, ne, daj si vsako jutro napiši najprej občutek, kako se želiš počutiti konec dneva, in potem se konec dneva vprašaj, ali se počutiš, si se počutil konec dneva tako, kot si zjutraj živel. Če ne, naredi analizo celotnega dne. In kjer so bile tiste aktivnosti, ki so te vrgle iz nekega željenega tira. Spravi, to so bile aktivnosti, ki so bile nepotrebne. To je proces, ki ga vi ne rabite delati. Ne? In to je zdaj pomembno, da vi začnete tudi na svoj poslovni proces naloge, ki jih delate, tudi če je od vas kaj v službi, pa ne da reči, jaz to moramo delati, ni res. Ker če vi znate tisto zelo argumentirano predstaviti svojemu nadrejenemu ali pa kolektivu, ne, rečete, te pa te operacije več nemo delati, ki nam nemo čas, energijo, sredstvo, ne vem, ker vse, bo to vsi razumeli. Ampak je treba pravilno skomunicirati z nekimi primeri, ne. Mi pa v glavnem pravzaprav si vrtimo neki svoj film, ne, kaj bojo drugi rekli, ne, pa naš šef je taki, te to ne dovoli. Ja, če mu ne to napravi, v njegovem jeziku ne povemo, ne,
pravzaprav do njega. In zato je poznavanje svoje okolice, procesov, ne, kaj vi pravzaprav počnete, toliko pomembno, da mi v bistvu ta prazen prostor, ne, ki je okoli nas, pa ga mi niti ne vidimo, ne, da še to ščistimo. Ravno včeraj sta sem bil z dvema na kavi, bivša svetovna prvaka v tangu. In ona dva v bistvu zdaj imate delavnice, ne samo to, da učite ljudi tango, ampak spodbujata ljudi k interakciji drug na drugega. Ne? Mi smo se pač pogovarjali o neke vrste sodelovanja, da bi neke te komunikacijske delavnice delali, ne? Predvsem za pare. Ne? Pravi, ker če sta dva skupaj, ne, pa se nekaj reče, jaz sem nekomu naredil to, pa še vedno se tak do mene odnaša, ne? Sej je to tisto, ko delaš samo pač kot podaljnico. Ne? Če pa ti nekoga čutiš, kaj on rabi, da si dva tak blizu, da si to energijo ustvariš, potem pa lahko dva v bistvu plešeta, ne? In to lahko v bistvu skozi ples to razvijeta. Ne? In zdaj ta bom rekel, tisti malo bolj tehnični plesi, ko so ča-ča-ča, jive, rock and roll, valček, ne? So preveč predvideni koraki naprej. Ne? Tango je pa tak, pač to lahko se o tem govorim, ker sem pred časom 9 let plesal, ne, zelo še vedno. In tango to pa se prepustiš in grejo koraki kar sami pravzaprav od tebe. Ne? In razviješ to interakcijo. Oziroma, ko ti nekdo reče, oziroma, ko se dva pripravite, da boste plesala, ne, ponavadi tisti, ki kadarkoli plesal, ne, lahko začuti, da začne plesati ali pa zalet v sebi vzame, preden sliši muziko. Zaradi tega, ker se nekaj zgodi, preden mi slišim. In to je tista poanta, o čem pravzaprav bomo mi danes vsem tem govorili, o teh nevidnih procesih, ki se prej zgodijo, ko mi prej vemo, da se bo nekaj zgodilo, ko se res zgodi. Ker ko mi muziko slišimo pri plesu, smo mi že pol plesa v bistvu plesali, ker smo že v ritmu. Ne? Ali pa, zdaj sem en plesali tu, ne, ampak tako da rekel, plesalke nikoli naprej ne veste, ne, če vas nekje prosi za ples, plešate, ne, nikoli ne veste naprej korakov plesalca. Ne. Se pač prepustite voditi. Kaj to pomeni prepustiti voditi? Ne bomo vedeli, da bomo probali s tabo. Naslednjič glasno in za vsako zaplešati. No, sej, tudi Marko vrhunski plesalec. Ja, odlično. Mogoče pa res lahko te stanga, delavnost stanga tukaj razvije. Sam pa bomo stati na popoldne. Vsi se lahko jutro razvije naslednjo jutro. Od 4 do 8 smo pač v prostoru preveč. Je hladilnika še nas tako zelo hladno, da lahko malo pijače zunaj. No, ampak spravi o procesih, ki mi govorimo, o naravnih procesih, ne, niso to procesi, ko jih mi narišemo, to je treba narediti, da prijemo do tja. Ampak govorimo o tistih pravih naravnih procesih, ki so tu nekje zadaj, ne, mi ne vidimo, ne slišimo, ne občutimo, ampak so. In mi, ljudje smo se v bistvu preveč zapacali skozi pač vsa ta stoletja, ne? In smo v bistvu zgubili vse te čute. Ne govorim o vidu, sluhu, pa okusu, pa dotiku. Govorim o čutih, ki dejansko upravljajo za to nevidno naravo. Intuicija, 6. čut, 7. že. Ja, v bistvu jaz mislim, da še govorimo o kakih drugih višjih zgodbah. Niso še meni jasne, ampak vem, da so. Ne? Tako tisto rečeš, veš, da nekaj je, ne? Ampak ne moreš pa razložiti. So neki procesi. Ne? In
to mi je bilo v bistvu ravno pri glasbi najbolj všeč, ne? Da si v bistvu ti naredil prvi korak, ko je šele izvočnika prišlo, da si že ti v bistvu stopil. Pa nisi vedel, da bo res takrat, ne? Ampak to je tisto, ko rečeš, ko zaupaš, ampak v bistvu v osnovi zaupaš sam sebi. Ko ti sam sebi zaupaš, enostavno veš, da se bo to pa to zgodilo. Tak sem zdaj primer od maja, spremili smo 16. maja imeli zadnje srečanje, skupaj. In jaz sem tisto večer tudi oddal doktorsko nalogo. In sem bil prepričan, zdaj bom jaz to še konc maja zagovarjal. In potem smo to popravljali in sem vsaki mesec rekel, zdaj bo, ne. In potem sem v začetku meseca rekel, oktobra, ne, sem rekel, zdaj pa dovolj, da se pa več ne s tem ukvarjam, ko sem rekel, jaz sam enostavno vem, da bom zdaj to do konca oktobra zaključil. In res je, danes se vsem peljem pa je pošle datum 21. Tako da... Ja. 15. bomo popredelili. Z Beograda pogledam nazaj. No, ampak to hočem povedati. Enostavno, ko prije ta trenutek, ko pustiš, ne, potem so se te neke silnice že okoli nas. Ker mi v bistvu ljudje, ne, ko zaupaš. Ker v bistvu, če pogledamo naravo, živali v naravi, ne, jaz živali ne sodim pod naravo. Mislim, da so te prave narave. Ne? Ampak one začutijo že neko nevarnost odprej, pa nimajo dobenih kamer ali pa karkoli, ki je to nastavljajo, ampak začutijo. No in to je ta v bistvu naša energija. In mi za svojo energijo imamo en pas okoli 100 do 150 metrov. Nisem tega nikjer prebral, ampak po nekem feelingu ali pa pač nekaj v fiziki razne meritve delali, ne, sem pač prišel do tega, da je okoli 150 metrov neki naš pas energetski. Ali je to naša aura, duša, karkoli pač. Ne, in kar, ko se nekaj začne temu približevati, v bistvu že to nadaljavo čutiš. Čeprav pač v osnovi bomo kasneje videli, da ne obstaja nerazdaljen čas, samo en prostor veliki in vse te tu. Ampak, ko je nekaj v tvojem energetskem polju, začutiš. In če znaš to informacijo pravilno zaznati, ne, potem ti lahko to neko stvar zelo spontano narediš in tisto, kaj se začuti, se potem niti ne realizira. Ne v takem obsegu, zdaj, če govorimo o nekih neprijetnih situacijah, ne, jih lahko ti prej zaznaš, samo če si pozoren na njih, preden se dejansko pride do tebe in ti v bistvu enostavno stopiš lahko preko tega. Eni od takih znakov so tudi sanje. Samo je treba pravilno vse to razumeti. Kaj, ne? Mi vedno v osnovi vedno sanjamo samo sebe. Nikoli, tudi če sanjamo druge, ampak vedno v vseh dolah smo mi. Ne bomo se tu v sanje spuščali, ne? Več kot to ne znam povedati, ker sem zdaj. Ampak je pa en začetni segment, ki ti pove, v katero smer. Zdaj, načeloma sem prej rekel, da se ne bomo spuščali v domače naloge, pa da bom dal, ne. Dajmo bom pa na svet, če hočete, ne, pa lahko pač do naslednjič pogledate pri sebi, ne, kjeri so tisti procesi, ki jih spravi, kaj počnete življenje, pa ne bi trebali. A pa tudi, ne vem, nekateri od vas imate otroke, ne? Pa otroci so od 3. leta naprej sposobni sprejemati odgovornost. Poglejte, katere stvari počnete na mestu njih. To so tudi procesi, ki jih ni trebate več početi. Ena anekdota, bila pa nas v službi, ker je v bistvu sta bili v sobi, pač v bolniški sobi sta bila pač obekljena Slovenka in je bila pa Romkinja, ne? Pa je ta v bistvu bila tako zaskrbljena, njega stara, ne vem, od 6 let, pač
plačilo manj. In ona isto tako reče, ti kaj se sekiraš, tako sam še ne vem, on ni otrok je bil postar po 3 leta, sem še 1 leto, so ne pa že samostojno, vse bila stavne. To da ta njihov pogled, recimo, na to. Ja, sej Romi, ne, so ravno tu zanimivi, ker so, mi jih imamo sicer tako na stran, ne, ampak v bistvu se bi pa lahko od njih ogromno naučili, ne. Oni se v bistvu ne pustijo ujeti, mi smo se pustili ujeti. In potem jim pač mi hočemo to svojo pravilnost, ne, vsi v njihovo življenje. V bistvu bi se mogli mi od njih učiti. In to je v bistvu tista prednost. Ja, z 3. do 4. leta lahko človeka pustiš, nek vide v ulici vzgaja, ne, ampak lahko začne sprejemati poslovno. In bolj ko spuščate stvari, ne, bolj vam bodo ti naravni procesi bliže prišli. In bolj boste začeli sami sebe čutiti. In samo vam bo bolj naravno, kaj počnete. Pa bo menedžerja rabimo. Ja, vse poklic menedžer, ne, zdaj se razvija aplikacija za dinamični model vodenja, računalniška aplikacija. In zdaj jaz se dolgo ukvarjal s tem, kaj ne sploh ta aplikacija dela. Ne? Kaj bi v bistvu celi proces, o katerem mi v bistvu govorimo o procesu, ki je čim bolj naravn, ne? Na drugi strani bi pa imeli to računalniško podprto, ni mi bilo jasno. Vedel sem, da je treba neke stvari digitalizirati, ampak na kak način. Ne? No in zdaj, ko sem pač ta načrt res celi naredil, oziroma celi krok, ne, sem pravzaprav videl, da vse, kar bo ta aplikacija delala, ne, je to, da bo ves čas spremljala, ne, kaj posameznik dela. Brez osebnih podatkov, ne, ampak pa ne, na kjer profile hodiš, pa ne, ampak bo pa to, kako dolgo se na kakšni aplikaciji zadržuješ, s kako močjo tipkaš, udariš po tipkovnici, ne, kakva je razlika med eno in drugo besedo in bo v bistvu, predhodno bo pa not psihološki profil te osebe, ne, in profil kadrovskega mesta, oziroma delovnega mesta. Ne. Potem pa se bo to primerjalo z profilom pa ciljem podjetja in bo te pravzaprav računalnik več čas usmeril z nekimi takimi subtilnimi nasveti, ne, poskušaj to, ne, in bo delal samo na razvoju tvojega potenciala. Ne. In bo potem spreminjal barvo zaslona, potem hitrost aplikacij, bo temu prilagajajo, zdaj so že naprave, ki lahko določen von dajo, ne, pa zvok, oziroma glasbo. Ne. In vse to gre k razvoju potenciala. Spravi, dejansko bo računalnik dal človeka na prvo mesto. In ko bo pač videl, da pa več to, kar njegov potencial gre v drugo smer, ne več v smer tega, kar je pač cilj podjetja, ne, bo pa računalnik na to upozoril, oziroma bo rekel, za svojim potencialom pa zdaj lahko podjetji primoreš to pa to, pa lahko mu spodbuješ ta in ta cilj, ne, ali pa si pač prerastel in ti svetujem pač neko posebno kariero naprej. Spravi, ne bo več, da iz tega, kar mi mislimo danes, da je manipulacija. Spravi, večinoma stvari mi mislimo, da se stvari motivirajo. Ne? Da vse stvari, ki danes menedžerji ali podjetja nasploh počnejo kao za motivacijo, zaposlenih je v osnovi manipulacija. Spravi, če mi nekoga pošljamo na neko izobraževanje, ki njemu koristi samo 14 dni, potem pa on to pozabi, pa mi kot delodajalec ne spremenimo delovnega okolja, da bi to znanje, ki ga ali pa izkušnje, ki je on dobil na nekem izobraževanju, mu to zatremo, pomeni, da smo nad njim izvajali nasilno dejanje. In je menedžerja treba takoj zapreti. Spravi, nimamo dejansko pogleda v to, kaj pravzaprav, ko nekoga pošiljamo, ko mislimo, da smo ga motivirali, ne, ali smo ga res motivirali, ali smo mu samo neki zastoj ali pa breme povzročili. Ne. Dinamični model pa izključno dela na potenciali. In zato bo ta računalniški program samo to spodbujal.
seveda to neki proces, ko mora potem cela organizacija v to iti, ne? In ko se pač delala ta analiza pri menedžerjih, ne, oziroma vodjih, se je v bistvu videlo, da je samo 10% od obstoječih vodij rojenih vodij. Ostali 90% vodij je zaradi tega, ker se hoče dokazati. In tu je potem treba sploh sistem vodenja podjetja spremeniti, ker ni več hierarhiji, nekdo bolj pomembno od drugega, ne? Ampak smo vsi na isti, ampak so samo odgovornosti. Spravi, menedžer, to, kar mi pač danes postavimo, je v osnovi samo neki strateg, ki mora v bistvu slediti nekim ciljem podjetja. In hkrati uravnavati, ali so zaposleni, grejo vsi skupaj v razvoj, ne? In se dejansko dela pozitivna motivacija. Če tega ni, mora pač pravilno reagirati. Je pa njegova odgovornost ista kot nekoga, pač lahko, da če to govorimo o trgovini, nekoga za blagajne ali pa kjerkoli, spremeni razlike. Seveda, ker je odgovornost večja, pomeni neposredno pač večjo plačilo za to, ne pa da je zato malo bolj, bolj pomembno. In tak se v bistvu menedžerje, ki ga danes poznamo, bo po mojem čez nekaj popolnoma izginil. Seveda, če bomo stremeli k temu, da se stvari čim bolj naravno začnejo delati. No in iz tega se potem pravzaprav, ko sem zdaj pač nastavil način za to aplikacijo, ne, sem pravzaprav videl, da je to pravzaprav tisto, kaj proces lahko dela. Ne. In potem koordinira avtomatsko time management, project management, kalendar posameznika, ne. In kar pa je najbolj pomembno to, ne, da to, kar smo se mi v prvem delu učili, da bo program sledil temu, ali so poslovni cilji zaposlenega v tistem podjetju enaki cilji podjetja. To je v bistvu prvi kazalec. Koliko bo to različno in seveda pogoj pa je to, da bo imel zaposlen najprej svoj osebni cilj določen, ne? In potem na osnovi tega šele poslovni cilj. In to bo se v bistvu vse uravnovešalo. In to je tisto, kar mi, ko bomo enkrat pa teh mini informacij ozaveščenje, ne? Potem bo pa naenkrat ta prazen prostor, ki je okoli nas, ko bomo na koncu ugotovili, da ni več prazen prostor, ampak da tisto življenje, ki ga mi tu ne čutimo, ne? Še imamo vedno občutek, kot da smo v nekem balonu. Ne? Jaz sem imel glih 3 tedne, 4 tedne nazaj, se mi zdelo, da sem prišel na limit, ne morem več naprej. Prav na vsem področju ne morem več naprej, pa tu tak prav enih 100 kg, pa 100 ton na svoji glavi. Ne? Ja sem potem začel iskati neke različne stvari še, kaj pa lahko zdaj naredim. Ne? In potem sem se z nekim pač pogovarjal, ko je na temo, ko se pač dosti z šamani druži, ne? In pravijo, da je tam ena pijača, ne? Na A se imenuje, sem pozabil ime. Ko jo spiješ, pa te odnese nekaj, ne? Sem mislil, da če jaz pospil, ne, nisem. Ne, pravijo, ne, da je ni nujno, ali je to prava, to, kar tu v Evropi prodajajo, ne? In zdaj pa jaz sem pač nekaj časa preživel v Peruju in še imam vedno linke do Indijancev. In jaz potem spostavim kontakt in mi pravijo, ja, direktno iz džungle do 80 € liter mi lahko pošlje. Liter, to smo vsi lahko pa. Jaz sem 5 liter naložil. Jaz prijateljco, ker te vodi čez ta proces, Bog ne da sam spiješ. Ja, vse to sem rekel, da pa jaz to vidiš premno, jaz sem si že to zavihtel, ne? Zdaj pa se lahko dobimo, ne? To srkijo. Čeprav rečejo, da to ni najboljš, če prehitevati te procese. Ne, vse to, v bistvu, kaj se pač tu učimo, to hočem povedati, ne? Pa da 24. bo že tu? Kaj? Marcelinijo je zdržal. Ne, vse papire imajo. Sem se vse že pozanimal. Za Evropsko unijo ni problem. Mogoče Slovenija, imate nekam blizu.
res najprej razmišljam, ne? Ampak potem se tako hitro, ko greš v enem razmišljanju do neke točke, ne? To se hitro nazaj postavljam. Jaz nekaj pa sej, v bistvu moram samo pogledati spet nazaj v svojo okolico, kjer imam preveč stvari, ne? In potem, ko ta prazen prostor odložim, ko se naenkrat mi druga dimenzija odprla, ne? In točno to sem naredil in nisem rabo deci. Še. To hočem povedati, ne? Ni potrebno, da iščemo Zunaj sebe, ne poživil, ne nič, ne? Ampak je samo dovolj, da pogledamo, kaj v tem trenutku, kjer je proces imamo viška, pa ga odložimo. Seveda bomo prišli drugi procesi, ampak mislim, ta nevidni del v bistvu odložen. Zato je v bistvu to pomembno. No in zdaj, kar bomo mi spet šli, to zdaj ne pomeni, da boste vi zdaj, ko mi naslednjič dobimo 24. da boste že imeli vse procese odložene, ne? Ampak mi smo zdaj skozi teh 7 oziroma 8 srečanj naslednjih začeli učiti, spoznavati in zaznavati te procese. To je v bistvu poanta, ne? Spravi, ne bomo se mi več toliko sabo ukvarjali, koliko se bomo ukvarjali z okolico. Samo lažje bi bilo tisto spiti, ne? Ja, definitivno. Ne, jaz poznam nekoga, ki je to spil in to je res treba Ne, to moš imeti zaščito, ko če greš v identiteto, ne veš, ne se zajbava. Ne, res ne. Turniri. Ne, prehiter prekati, tudi lahko karkoli niso to. No, to niso, to so prešlosti. Niso štosti. Ne, tako ne. In kaj bila ta? Bruhaš čustva, ne vem, kaj to se nekaj pospešti in dejansko, če imaš zelo veliko negativnih čustv, se zelo veliko. Nič ni fajn na hitrco, počasno. Ampak takrat se ne zavidaš, kaj počneš. Ne, več manj, ne. Nisem probala, nisem mogla probati, ampak sem bila pri šamanki in imela ene indijance tam, ki so to delali in so pa svoje izkušnje govorili. In celo enega mojega sorodnika sem pa videla, da po tistem je možgani mu niso več normalno. Mislim, da je preveč odnesen. Tudi nekje sem potem prebrala, da nič tega, kar je tako, ni več dovoljen zdaj. No. Imamo vse odgovore, vse in je potrebno na sebe, druge metode. V bistvu, koliko sem pač šel potem z temi indijanci v debato, ne? In so rekli, da boljše je, da prijem k njim, ne? Samo zato, za 3 tedne, ne? Da se reši z njimi 4 tedne v džungli, tam pri njih, ne? In da v bistvu oni počasi na to pripravljajo. Ok, gremo pa kaj. Gremo. Bomo končali, gremo tja pa. Ja, pa ne, res mogoče. Ja. Mislim, jaz sem to v Peru, če bi je, ampak bomo videli. Kaj? Samo te naša gremo. Četrti korak oziroma No, skratka, če se vrnemo zdaj nazaj, smo malo plavali, nismo plavali, to je pravzaprav del vsega tega, ne? Ko priješ na neki limit, v bistvu pa si samo en proces prenasičen. Ne? In zdaj treba, tega več ne rabim, a to dam stran. Pravi, gre za to, da prijemo, to je približno tako kot čebula. V bistvu bolj, ko je lupimo, bolj se ločemo zraven, ne? Ampak ta plast, ne? In v bistvu tudi, mi smo se pač na prvem delu govorili o psiholoških smeteh, kot zavesti, ne? Ampak niso smeti samo v nas, ampak tudi mi okoli sebe, ta nevidni energetski plast navečen. Narava pa je hlima. Če potem začnemo naravo opazovati, lahko v bistvu na ta način to začnemo tudi čistiti, ne? Ta pijača, ne? Je pa v bistvu bližnica. Ampak lahko gremo v eno tako terapijo, ampak je to res proces 3 tedni. To, kar smo opozorili, pa to, kar delajo 3 dni tu traja v Evropi, ne? To vse prehitro. Ali pa to vse tak na pol, ne? Da res, pač oni pa tam s tem živijo že 1000 let, ne? In to je druga zgodba. Zakaj? Pa v osnovi je pa tak, da to ni za nas, ne? To je neka krajšnica. Ja. In jo pol pokasiraš pa z druge strani. Ja. Ker čez proces, svoj proces moramo jati tako ali drugače.
napredek znotraj novem. To je kot da bi, ne vem, drogo vzel, pač kaj trenutek. Ja, ampak to ni, v bistvu ni to niti za Evropejce, ne, mi nismo tam rojeni. Ne. Tisti, ki so tam rojeni, to je za njih. Ne. In če potem vlečeš nekaj iz naravnega okolja sem, ne, tako v bistvu, pa da se bomo ne. Moramo to, če že nekaj Obred je kaj pomembno zdaj. Ja. Recimo, če bi alkohol pil z obredom, ne, bi bistveno drugače efekt na tebe, kot če daš diskoteku, pa se tam napiješ. Ja. Namen. Tudi vidiš nekaj grobe stvari, tudi če samo alkoholice napiješ. Ker zabore popustijo, ne? To v bistvu ti Res, ja. strahove popusti. Pretočen si, kenar si, ne? Veš, alkohol ni več vse lepost, ne, ni več strahov. Čeprav ta avaska ima še nekaj drugega zraven. Tako da ni. Ne rabiš, gor hodeš, ne, hitrejš, ker imaš manj malo, bolj smo prečiščeni strahov, negativnih čustev, prej se kanal odpre. Pol smo pretočni, svobodni in tudi ta center v sebi bolj čutimo. Da ti smo mogli do svojega centra spet prideti nazaj. Ne? In ko si najdu ta mir, po moje se je pol spet sčistila, ne, okolce. Ja, ampak to, kar je Marko pomenil, da je obred pomemben. Zato Kaj je pomembno? Ja. Ti znaš namera, ne? Imamo čarobnico tukaj zraven, ne ve? Bomo to tudi, če ne, to treba, ne, to ni slabo, ne? v čem je poanta, če se vrnemo na prvi modul, ne? Mi smo imeli, se pravi, bilo priporočilo, da začnete vsaki dan sestanek sam s sabo. Zjutraj sestanek sam s sabo ob koncu dneva, ne? In to v bistvu obred. Ampak tudi obredi, za obrede rabite pauzo. Pravi, da neki del leta nič ne delate. Ne? Poslušali, pa let nismo naš delati. In to je pa zdaj pač ta čist naravni proces, ne? Se pravi, ko ga poznamo iz projektnega vodenja, se pravi priprava, izvedba, zaključek, pauza. To bomo v bistvu sicer čist v 4. modulu ta project office obravnavali, oziroma projektno vodenje, ne? Ampak zdaj bomo že pa o tem principu govorili, ne? In zdaj pa, če jaz se vrnem nazaj, zakaj sem jaz prišel v to situacijo, ne? Tega limita, zaradi tega, ki si nisem pauze delal. Pri procesu, ki sem ga sam skreiral, sem nisem vzel odmora, glavnega dela. In potem, ko sem se samo umaknil, sem si pauzo naredil, pa sem se zadnji teden skoraj izklopil, ne? Ker še pač pijača ni prišla. Je pa potem čez en teden drugače. Ampak samo v bistvu počutiti se od sam sebe. Torej, ni vse, kar Take pauze pa dobro zdaj pomeni na masaži. Sprostitev. Ja, no se boš v enem od teh korakov tudi kaj sama rekla. Veš kaj, dajte, bom še vsem enkrat poslal dinamični del vodenja vseh teh, spravi 8 pas, oziroma 7 pas, da drugi del pa pogledajte za to, kar znate, v katero fazo bi lahko svojo storitev vklopili, pa boste na tistem srečanju o tem govorili. Ampak sami morate reči, ne vas sem to spodbujil. Pa tak, pa s tem, da bomo pač, ker nas je zdaj manj, ne, lahko tak krog sledimo, in vseeno bom naslednjič imel tablo, zato da pač nekaj narišem, ne, s meni lažje. Pa potem iz tega v bistvu pač pogledamo tiste bistvo. Tako da, to je v bistvu ključno, kaj se bomo pravzaprav naslednjih srečanjih pogovarjali. Termine smo si določili, to je lahko zato izklopim,